Dobro jutro, sonce. In dobro jutro meni, Vladimirju. Kako sem se naspal. Kaj pa je to? Moj želodec. Lačen sem. Ja, kaj pa bi si danes privoščil za zajtrk? Že vem, solato. Veliko, zeleno, sočno, hrustljavo solato. To, ja, kar na zelenjavni vrt se odpravim. Tam je najbolj slastna. Že utrujen, pa še vedno tako blizu mojega kamna. Le kako bi prej prišel do zelenjavnega vrta? Že vem, na štop grem. Dobro sem se spomnil. Ja, kar sem le se postavim in počakam, da koga prinese mimo. Ja. Kaj pa ti počneš tako daleč stran od svojega kamna? Ja, veš, na zelenjavni vrt grem. Na zajtrk. Grem mogoče lahko s teboj del poti. Zakaj pa ne? Zlezi gor. O, zelo si prijazen. Hvala. Samo malo. Op, avč. Uf, au, au, au. Si? Sem. Ne grem več naprej. No, prav. Preveč Adio. Me pika. Ves sem popikan in vse me boli. Ejoj, in tako sem lačen. Solata, solata. Thank you.
pa se tam tako počasi premika. Želva je, Agata. Agata, pozdravljena. Tukaj sem, Agata. O, Vladimir, ti si. Jaz sem, ja. Kam pa greš? Po cesti navzgor jo maham. Prav tako kot jaz, izvrstno, grem lahko s teboj. Z menoj. Ja. No, prav, če že moraš. Noj, kako si prijazna. Izvrstno. O, samo zlizem. Ampak obljubi, da boš čisto tiho, kaj ti premišljujem. Že prav, se bom potrudil, ja. Kakšen dolg čas. Agata? Si rekel, da boš tiho? Že res, vendar si tako počasna, da bi še sam hitreje prilezel do zelenjavnega vrta. Saj bom še umrl od lakote. Polži. Ja, hvala vseeno. Ja, ja. Kako sem lačen, kar megli se mi pred očmi. Upam, da kmalu pride kdo mimo. Kdo hitrejši? Zaneslo tako daleč od doma. Lako ta, veš. Grem na zelenjavni vrt. Na kosilo. Kar na mene skoči, bova tam hitreje, pridi. Res? Res. Joj, kako si prijazna. Odlično. O, malo mi drsi. Eva. Kaj, Greta, tole je bilo naravnost grozno, v sem ožuljen in nasploh uničen. Pa daj, no, saj veš, da žabe skačemo. Jaha, že res, ampak s teboj ne grem več naprej. Pa ne, nič. Ne. Hvala. Vse me boli. O, kako poskočna žaba.
O, slabo mi je bilo od njenega poskakovanja. O, jaz pa še vedno tako lačen. Kosilce. Kaj? Kakšno kosilce neki? To sem vendar jaz, Vladimir. Vladimir, ti si. Ja, kaj pa takoj ne poveš, da si ti? Saj se derem na ves glas, ti neumni, požrešni ptič, pa še napol slep si, ja. Joj, res sem te prestrašil. Se ti lahko kako udolžim? Veš kaj? Kot prvo, polži se ne prestrašimo, kar tako za vsako figo. In drugič, če se že ravno ponujaš, me lahko odneseš do zelenjavnega vrta. O, seveda, pridi. No, dobro. Bo šlo? Si? Pripravljen. Greva. Dobro, cela je. Kje pa sploh sem? Kamen! Moj kamen! Spet sem doma! Tako lačen, lačen in moja solata, slastna, rustljava solata, kar okusim jo.
Je nič. Spet se odpravim na pot. Ampak tokrat sam. Ja, kar grem, kar grem. Danje za mano. Ja, prava pustolovščina. Ampak sedaj sem sit in zadovoljen. Ja, ja. Vidite, tudi počasi se daleč pride. Ja, ja.